Danes na Gospodarski zbornici Slovenije govorimo o kreativnosti in vodenju. Kako kreativni smo ljudje, po vašem mnenju? Vse, kar v življenju imamo, vse, kar v življenju se nam zgodi, vsa čustva, vsi dogodki, vse si skreiramo sami. Tako da kreativni smo. Zdaj pa, koliko to delamo zavedno, koliko pa delamo podzavestno, to je pa drugo vprašanje. Ampak ljudje smo v bistvu 100% kreativna bitja. Za uspeh pa ni dovolj samo kreativnost, treba je tudi dobro znati voditi. Kaj je vaša maksima pri tem, kako vi vodite vaše izjemno uspešno podjetje? Ja, ljudje je treba vzeti kot ljudi, kot tiste, ki delajo v timu, ne kot sužnje. Jaz mislim, da je to tisto prvo, kar je najbolj pomembno. Da uživajo, da delajo tisto, kar jih veseli, in da v bistvu lahko izrazijo svoj potencial. Seveda je pa treba zadeve tudi izključiti, pa biti neprizanesljiv do samega sebe in do svojih ljudi in tako naprej. Tako je ena taka kombinacija. Imajo mladi, ambiciozni, nadarjeni možnosti, da se zaposlijo v vašem podjetju? Ja, na vsak način. Kako vi pri svojem delu, kako v vašem podjetju združujete kreativnost in vodenje? Predvsem ta kreativnost, inovativnost mi v življenju povzroča kar obilico dodatnega menedžiranja. Namreč idej imam toliko, da jih zelo težko vse spravim v nek sistem, v nek frame. Zadnje čase nas tudi okolje k temu sili, da pravzaprav generiramo čim več aktivnosti in je tega veliko. V špici nekako imam svoj kontrapol, se pravi sodelavca, ki pa ponavadi ideje, ki jih rojevam jaz, on poreže. Se pravi, izbere samo najbolj optimalne in tako pravzaprav v špici rojevamo produkte, ki so pravzaprav uporabniško prijazni. Saj verjetno opazite tudi na izdelkih. Trenutno so tisti, ki imajo samo en gumb in ki so intuitivno lahko uporabljeni, te so najbolj priljubljeni. Kaj je menedžer za ideje in kako menedžer za ideje praktično posluje v vašem podjetju? Ja, pozdravljeni. Menedžer za ideje v podjetju Harkom skrbi za to, da so ideje zaposlenih najprej slišane, potem so presojane in najboljše ideje so izbrane za to, da jih potem razvijamo bodisi do produkta, bodisi jih vpeljemo v proces oziroma da storitve začnemo izvajati, če se ideje nanašajo na storitve. So zaposleni navdušeni, se odzivajo? Seveda, prvi dan, ko sem prišel oktobra 2013 v to novo službo, se je vsul kar lep plaz sodelavcev, ki so imeli dvome o tem, ali je njihova ideja sploh ideja in ali je vredna sploh razmisleka. In po tehtnem pogovoru in posluhu in pregledu vseh možnosti smo ugotovili, da seveda so. In v slovenski kulturi se mi zdi, da je zelo prisotna neka taka zadržanost in skromnost. In če nekdo nima ideje o, na primer, atomski bombi, a ne, potem misli, da to ni ideja. Ideja je vsaka stvar, lahko je proces, lahko je storitev, lahko je neka prodajna inovacija, marketinška inovacija, vse to šteje. In za vse te stvari smo odprli prostor in vsako od teh presojamo in jih vključujemo v dobrobit podjetja.